Danes se gremo pa po dolgmu cajtu spet s Tamom voziti. Kam pa? Na Muto. Gradbinec in trgovec Robert Butolovedi si je že dolgo želel starodobnega Tama. In ga je našel. Takšnega, ki vžge kot mina. Ta čas, da kompresor napolni zrak, pa izkoristimo za nekaj teorije. V tejle novički v reviji Automagazin iz leta 1985 so napovedali skorajšnjo serijsko proizvodnjo modela 100 T8. Toda prvi primerek so izdelali leta 1988, naslednje leto pa 160 teh tovornjakov. Tudi z modelom 80 T6 ni šlo hitreje, saj so prvega izdelali leta 1986 in šele leta 1989 manj kot 50. Prospekt z osnovnimi tehničkimi podatki za model 100 T8 so izdali leta 1989, takrat, ko se je začela tudi serijska proizvodnja. Zadnja razvojna faza je bil model 141 T8, ki ga je poganjal Cumminsov turbodizelski vodno hlajen šestvaljni motor. Tega na fotografiji je 17 let vozil Ivan Šparaš, ki je povedal, da je bil odličen tovornjak in je letel kot sneta sekira. Ko je bilo zraka dovolj, je Robi odpeljal. Mali tovornjak je lepo peljal, le sklopka je slabo delala in zračni tlak je bil na spodnji meji. Ja, to je že bolj pri novejših tovornjakih bolj fajn. Ko ne rabiš več tega predstavljati na roko. Pripeljal je nazaj na dvorišče, da tovornjak podrobneje pogledava. No, za mladega možakarja to ni vsak dan, ja, ne? Da tekle na roke kabino spuščate. Vrstni zračno hlajen torpedov dizelski motor ima 5 valjev in zmore skoraj 100 konjskih moči. Obe premi sta podprti z listnatimi vzmetmi. Prednji sta še posebej dolgi. Notranjost ne skriva sledi uporabe. Armaturi se vidi, da so jo zasnovali v začetku 80-ih let. Najslabše je v 33 letih pri gradbincih odnesel vozniški sedež. Sinhroniziran menjalnik ima 5 prestav in motorna zavora pomaga ustavljati vozilo. Ta vzvod vključi hidravlično črpalko, to sta ventila za dviganje in spuščanje tovornega zaboja, češnja na torti pa je grelec kabine Webasto. Kuplongo je prejšnji lastnik zamenjal, je še priložen zraven imel. Kaj pa drugač je popolnoma operativen avto. Ja, avto del. No, edin kar je pri temle tovornjaku za stare dede, pa ni se sploh ne vem, če bi pokazal, kako se matram gor priti. No, pa je šlo. No, je šlo. Evo ga. Lepo motor dela, brez kakih hudih težav, skoraj ga
ga je slišati, ampak ga je prijetno poslušati. Ne bi rekel, da je zračno hlajen, no. Ta prvo sem šel gledati, a ima killer. Potem je za volan spet sedel Robi. Zakaj pa glih tam? Že avto, ko je začel, je imel zastave, pa tam je pa skozi navajenega, malega že navajen, bil starim klažnom, te pa veselje. Se pravi, ima ta avto certifikat? Ja. Starodobnik? Bravo. Seveda me je zanimalo tudi, če prekucni mehanizem dela. Takle vstopajo pa mladi junaki. Robi je malemu Tamu odzračil sklopko in odpravil puščanje zraka, a ga ni obdržal. Kupec, ki se je odločil za lažji bager, je ugotovil, da bi bila s Tamom odlična kombinacija. Dokler nista sklenila kupčije, ni popustil. Tako Robi spet išče drug starodobnik.